Janitor Bovc, 50 let slatinske košarke, danes je šla knjiga, kateri so glavni podarki tega dela, ki je danes šlo. No, v bistvu je to nekakšen presek iz leta 1960, kar se tiče moške košarke, in leta 1970, kar se tiče ženske, kajti o 50 letnice igranja košarke, slavimo v Rogaški Slatini letos tudi 40 let igranja ženske košarke. Skušal sem zbrati čim več materiala skupaj, nekako je šla ta knjiga, kot se to imenuje, v takšni obliki, ki je, upam, da bodo predvsem stari igralci in igralke, ki bodo to knjigo videli in prečitali, zadovoljni za tem, kar sem naredil. Marsikaj bi se še verjetno dalo, vendar pa tako čas, kot nekatere druge stvari niso dopuščale še kaj večjega narediti. Vendar pa je to prva knjiga pravzaprav o nekakšnem športu v Rogaški Slatini, ne samo o košarki, upam, da tudi ne zadnja, pa verjetno upam tudi, da se bodo drugi šlo do takšnega podoba. Verjetno glede na to, da ste skozi celo novinarsko karijero spremljali slatinski šport, če posebej slatinsko košarko, ni bilo težko začeti oziroma dobiti samih informacij o dogajanju v teh 50 letih slave slatinske košarke? No, sigurno ne, kajti nekako sem 40 let že sam v tej košarki, kot igralec, trener, funkcionar, sodnik. Poznal sem veliko stvari sam, nekaj dokumentacije imam sam. Namreč ta knjiga je nekakšna tudi jubilejna za moje 35-letno delo pisanja za časopise in pa 25-letno delo na radiju. Tako da je veliko arhiva lastnega, nekaj arhiva sem se sposodil iz arhiv velječih častnih v Sloveniji, veliko z našega lokalnega časopisja. Moram pa reči tukaj, da pri vsem tem zbiranju gradiva, predvsem pri tem prebiranju gradiva, mi je ogromno pomaga tudi moj sin Gregor, ki je tudi sam kot tehnologi. Glede na to, da ste spremljali ogromno tekem, videli ogromno igralcev, tudi igral, bi mogoče upali sestaviti najboljšo peterko slatinskih košarkarjev v 50 letih zgodovine? Če bi izbral peterko, bi prav gotovo naredil krivico, vendar pa nekaj imen morda lahko rečem, pa naj ne zveni to kot nekakšna peterka. Če gremo po tistih generacijskih za nazaj, prav gotovo v tistih prvih generacijah Franc Pico Vukovič, ki je bil nekakšen pojem za vse nas mladih, ki smo takrat začenili z igranjem košarke, za njim potem brata Franc in Aco oziroma Rudi in pa Franc Aco Jukovar, ki sta dala velik deponos slatinski košarki. Veliko je še bilo drugih igralcev, Brane Tajnšek, na primer, ki je bil eden manjših igralcev, pa odličen branilec, pa potem dobri strelci iz razdalje, kot so bili Boris Krivec, ki je zame eden najboljših igralcev, kar je košarka premogla v Rogaški Slatini, pa v tej mlajši generaciji, kot so bili dolgoletni kapetan Marko Tišma, Ivica Jurkovič, ki je prišel v Rogaško Slatino kot 18-18,5 letni mladenič, potem pa naredil sjajno karijero, bil tudi slovenski reprezentant. Potem Samir Lerič, takratni igralec Rogaške, pa Damjan Novaković, sedanji trener Šentjurja, ki je naredil odlično karijero prav v dresu Rogaške, pa Vid Petovar, dolga leta igralec v Rogaški Slatini, Tihomir Taba, veliko je teh imen, vse pravim, upam, da ne bodo tisti, ki bodo gledali tole na Kozjansko info zamerili, če jih nisem omenil. Morda od te sedanje generacije bi naljal vsekakor omeniti Veljka Petranoviča, ki je veliko naredil v tistem zadnjem preboju Rogaške, ponovno v zgornji razred slovenske košarke, veliko mladih nadarjenih igralcev sedaj tukaj in prepričan sem, da jih bomo čez kakšno leto, dve ali tri, še veliko menila v pozitivnem smislu. Jani, najlepša hvala za tale čas, za tale pojasnila in seveda vse čestitke ob izidu tele knjige. Hvala lepa.